Komentar tedna. Magister Božo Rustja je komentarju dal naslov Podzemno obračanje očitov Evrope in fake blagoslovi. Najbrž se je marsikdo spraševal, kako je mogoče, da so na zaslišanju v Evropskem parlamentu člani Evropske ljudske stranke Marti Kos dali zeleno luč za komisarko. Morda je kdo vzkliknil, kako je mogoče, da so člani stranke, katere predstavniki so bili očetje Evropske skupnosti, tako glasovali. Poleg tega so očetje Evrope gradili Evropsko skupnost na temelju demokracije in na zavračanju totalitarizmov, ki so zanetili vojno in prebivalcem Evrope povzročili toliko gorja. Gradili so tudi skupnost kot protivtež nedemokratičnemu totalitarizmu, ki je takrat vladal na vzhodu stare celine. Mislim, da so se ob tem glasovanju očetje Evropske skupnosti obračali v grobu. Glasovati za človeka, za katerega dokumenti govorijo, da je sodeloval s politično tajno policijo totalitarnega sistema. Tej zločinski organizaciji, tako dokumenti, se je pridružila v času, ko je socialistični sistem počasi odhajal rakom žvižgat. Toda skušam razumeti odločitev predstavnikov ljudstva. Poslanci Zahoda Evrope so živeli v demokraciji. Tudi na vzhodu že bledi spomin na nedemokratični socialistični sistem. Tudi sam sem srečal ljudi na zahodu stare celine, ki so simpatizirali socialističnimi in komunističnimi sistemi, brali Marksa in nosili na majicah portret Che Guevare. Toda lahko je bilo njim, ki so živeli v svobodi, ki je njihovi kolegi na vzhodu niso okusili, ki so uživali višji standard kot vzhodni izbranci socialističnega raja, ki so se jim zdele revolucionarne ideje po pravični družbi, kjer bodo imeli delavci veliko pravic, kapitalistov pa ne bo več imenitne. Toda eno je bilo govoriti o Marksovi filozofiji na svobodi Zahoda, čisto drugo pa je bilo živeti pod diktaturo, ki je v praksi izvajala izsledke marksistične filozofije, obogatene z leninizmom in podkrepljene s stalinizmom. Najbrž se salonskim marksistom Zahoda ni zdelo tako sporno, da je nekdo sodeloval z neko tajno policijo, pa saj so morda tudi oni nekoč simpatizirali s filozofijo, ki je bila temelj diktature, ki je rodila takšne tajne policije z zločinskim delovanjem. Zato so pritisnili tipko za strinjanje. Če ne drugega, kaže to vsaj na neizobraženost in nerazgledanost evropskih poslancev. Kaže pa tudi na dejstvo, da tudi Zahod ne meri z enakimi vatli totalitarizmov. Ene ima za nacionalni socializem in fašizem, druge pa za komunizem. Kot sin partizana, ki sicer ni nikoli slišal očeta peti partizanskih pesmi, sem si na nacionalni televiziji zanimanjem ogledal prispevek o peti o partizanskih pesmi. Veliko hvale je bilo izrečeno tem pesmim in njihovemu petju. Toda, ali je bil prispevek narejen v skladu z novinarskim kodeksom? Ni bil. In žal to postaja že standard na nacionalni televiziji. V prispevek namreč niso vključili nobenega pomisleka ob petju teh pesmi. Niso vključili drugačnih mnenj. Tako pač deluje depolitizirana javna televizija. Na svetega Miklavža dan, ki je povezan z vrsto bogatih ljudskih običajev, pa še nekaj o nasprotovanju temu narodovemu bogatstvu. Dve eminentni predstavnici vladajoče stranke Svoboda sta zastavili svojo veliko moralno avtoriteto in se javno spraševali po upravičenosti blagoslova vino, po njuno alkohola v šoli, ko sicer v ni, ni bilo učencev. Sad njunega spraševanja in nasprotovanja je bil preklic martinovanja po starih običajih. Ti med drugim zahtevajo tudi blagoslov vina. Zdi se mi zanimivo, da nasprotnici blagoslova vina na martinovanju gladko požreta, ko na raznih javnih martinovanjih neki klovni oblečeni oblačila, ki so slab približek liturgičnih oblačil v katoliški cerkvi,
ne nasprotujeta. Saj je to tudi posiljevanje z blagoslovom, čeprav je ta fake, kot bi rekli danes. Prav tako se nihče ne oglasi, da bi se morali delati norca tudi iz protestantske, pravoslavne, islamske in drugih veroizpovedi. Če bi naredili slednje, bi gotovo protestirali. Če pa se delajo na popijani voditelji fake blagoslovov norca iz katoliških obredov, je v redu. Za norčevanje pijancev ne velja ustavna ločitev cerkve in države. Skratka, če bi stranka Svoboda vložila vsaj polovico moči in prizadevanj za dobro razdelitev računalnikov in digitalizacijo družbe, kot jih vlaga v preganjanje tradicionalnih blagoslovov, in če bi omenjena stranka vsaj polovico naporov vložila za reševanje zdravstvene krize, bi bilo veliko bolje. Sicer pa, gospe, nista izvirni. Berite Borisa Pahorja. Kakor vidve, ena od vaju rada podarja, da je v Sloveniji tujka, nasprotujeta slovenskemu običaju martinovanja z blagoslovom, tako so italijanski fašisti, tujci, nasprotovali slovenskemu običaju miklavževanja. Pa sem skoraj prepričan, da vsaj polovica od vaju ve, kdo je Boris Pahor in o čem je pisal. Tako komentar tedna zaključi magister Božo Rustja. Komentar tedna.